99 dni nas še loči do začetka svetovnega prvenstva, ki ga bo gostila Južna Afrika. Tokrat je v Ljudskem vrtu 4-1 precej lahko pade v Katar. Mi smo pustili srce na igrišču, tako kot vedno. Od začetka smo vložili veliko energije v našo igro. Seveda tudi nasprotnik ima določene kvalitete, ampak z hitrimi zadetki smo postavili se na svoje mesto, tako da z tega stališča smo zelo zadovoljni. V nadaljevanju smo nekako nadzorovali potek igre in tekma je izgledala dokaj lahka, ampak kljub temu smo vložili veliko energije. Nasprotnik je bil dober, dobro smo se pripravili in normalno vsaka zmaga pred svetovnim prvenstvom nam vlija dodatno samozavest in sigurno, da je dobrodošlo. Z eno žogo je prišla lepa noter, jaz sem to žogo dobro zadel in sreča zadel sem gol in normalno, da sem vesel tega zadetka. Ja, zadovoljen sem zmagal, zadovoljen sem s tem, da sem videl nekaj dobrih stvari, ampak tudi na neke stvari smo opozorjeni, ampak to je normalno za te tekme, februarske tekme oziroma za začetek marca, zaradi tega tudi nasprotnik zbran takšen kot je, ne da bi simuliral neke Alžirce, ker mislim, da to brez veze. Važno je, da smo se mi videli, da je bil priprava za tekmo pač težka in to se zgubi, ampak jaz sem zadovoljen na koncu koncev. Zmagali smo suvereno, sigurno, kakšen gol bi lahko več dali, nekaj sigurnosti je bilo v zadnji liniji, ampak ok, ko vse skupaj se šteje, še je bilo v redu. Ta ekipa ni imela dosti priložnosti, da bi odigrala takšne tekme, ne? In po dolgem času smo zmagali v prijateljski tekmi, že to je napredek. Po drugi strani pa so pokazali fantje, da na treningu, na igrišču, v tekmi so tisti pravi, tako kot mora biti, čeprav ni bila priprava na tekmo optimalna. Ampak jaz pravim, tudi čez takšne stvari moraš iti, tudi takšne stvari te delajo močnejšega, tudi tukaj se nabira določene izkušnje, ne more stalno iti v življenju vse optimalno. Vrnili ste Šišiča v reprezentanco, kako ste zadovoljni z njegovim deležem? Jaz mislim, da je bilo pošteno, da je dobil neko priložnost, ampak zdaj je na njem, da bo nadaljeval z treningom, z dobrimi tekmami. Jaz upam, da je dojel sporočilo ekipe, najprej in tudi moje. Predvsem pa bi jaz opozoril na dva debitanta, nekako smo razširili zopet krog tisti ljudi, ki lahko računajo na vozovnice za Južno Afriko, le če bodo trdo garali in če bodo trdo trenirali, tako kot so do zdaj. Koliko je zaprt krog reprezentance? Ne, zaprt ni nikoli, zaradi tega, ker to ne bi bilo korektno do vseh tistih, ki bodo odigrali dobro, ki bodo opozorili v klubih nase. Zdaj začenja se pošteno tudi v slovenski ligi, tako da jaz sem pripričan, da mi bo še bolela glava zaradi tega, ker bo ta krog kvalitetnih igralcev takšen, da bom moral dobro razmisliti, kako izbrati. Zmaga Slovencev, ki so prvič zaigrali v novih dresih, bi lahko bila še višja, a pomembno je, da se je reprezentanca znova zbrala. Slovenija se bo 4. junija na zadnji tekmi pred odhodom na svetovno prvenstvo pomerila še z Novo Zelandijo.